skupaj in prisrčno dobrodošli. Naj vas lepo pozdravim še enkrat v imenu Smile tima Forever Slovenija. Vodja vidi tisto, kar je enostavno zakrito, kar navadni ljudje ne vidijo. Vodja vidi priliko tam, kjer drugje nič ne vidiyo. Nagyon szeretek születésnapra én is örülni. Az elmúlt lassan már 1 hónapban folyamatosan születésnapot ünnepelünk valahol. Happy birthday, dear friends! Happy birthday to you! Znanja. Kajti potem se vodja, ki uči, motivira, spodbuja svoje sodelavce in jim pomaga, da lahko tudi on napreduje. Rastline so že tisočletja vir naših zdravil in vemo, da je najboljše zdravilo polnovredna in naravna hrana. In kaj je bolj preprostega naravi, kot so trave? Forever je v moj život došao kao jedna velika sreća u nesreći. Moja starija ćerka će sada januaru napuniti 5 godina, ali sam imala jako težak porođaj sa njom. Svašta je tu nešto bilo, ružnih situacija. Posljedica svega toga su bila njena oštećena crijeva. Će biti puno veća vrijednost nego što je novac. A ja vam novac jako volim. Jer ga volim trošiti. I sad ću vam je pokazati što sam ja uložila, a što sam dobila. Pa krenimo. Magaddal 5 vagy 10 ember. Prosim vas še enkrat, torej, da na naslednjo prireditev pripeljete 5 ali 10. Drága barátaim, minél több embernek mondjátok, hogy ezek a termékek mire jók. Držite se marketinškega De mindig az emberre koncentrálj, oké? Ampak vedno se skoncentrirajmo na ljudi. Csak úgy tudod felépíteni ezt a rendszert, ha az embereket megtanulod szeretni. Ne samo priložnost uspeha v poslu, ampak predvsem priložnost približati nekaj ljudem, za kar smo velikokrat prikrajšani, saj vemo, da je narava